Pozdravljeni! Na vrsti je že prispevek pred kvalifikacijami Velike nagrade Avstralije. Poglejmo si skupaj, kaj se je zanimivega zgodilo na prvem in predvsem na drugem prostem treningu. Kot je že v navadi, so aktivnosti iz Avstralije za nas, Evropejce, zgodaj zjutraj. Zato tudi prispevek je objavljen nekoliko prej. Pogledali si bomo skupaj najprej tehnične novosti in zanimivosti, ki smo jih lahko videli praktično na prvem in drugem prostem treningu. Začenjamo s skuderijo Ferrari, kjer smo lahko videli nove profile na zadnjem stabilizatorju. Bistveno bolj obdelani, bolj konkavnih oblik in na tem posnetku lahko vidimo tudi, kako izgleda profil v tisti kontrastni barvi. To še ni tako zanimivo kot tisto, kar smo videli pravzaprav v boksi. Pri Ferrariju dajejo velik pomen na same nastavitve. O tem se bomo še pogovarjali v nadaljevanju. Namreč na Ferrari F1 pomišljaj 75 so namestili 5 laserskih merilcev višine. Najbolj zanimiv je oni, ki se nahaja na konici samega bolida. Kot vidimo na tem posnetku. Zanimivo je, da so ta nosilec v bistvu izdelali nalašč za to funkcijo. Ne gre za nekaj, kar ne bi bilo načrtovano in kar ne bi mislili uporabljati tudi v prihodnosti. Kar je še bolj zanimivo, je pa to, namreč, ko so nameščali nosni konus, je nekaj šlo na tesno. Morda je laserski nosilec rahlo zadev ob tla in zato so mehaniki imeli določene težave. Seveda tudi v Formuli 1 ne gre brez tistih dodelav na samem licu mesta. A da bi videli, kaj revolucionarnega pri skuderiji Ferrari, zaenkrat ne. Revolucionarne spremembe smo pa v bistvu videli pri ekipi Alpine. Najprej novo dno in vidite ga lepo na posnetku. Marsikdo izmed vas bo sedaj dejal, no ja, kaj je pa tu tako revolucionarnega, da ga je v bistvu treba omeniti. Po podatkih, ki so mi na voljo, je to dno lažje za 4 kg. Čeprav se bo morda komu zdelo to malo in nepomembno, bi vas rad spomnil, da 4 kg moramo gledati v razmerju z celotno maso določenega dela. Kolikor bi imelo dno maso 20 kg, pomenijo 4 kg manj 20%, kar je ogromno in v tem primeru po moji osebni oceni preveč. Vseeno, videli bomo v nadaljevanju, da pri Alpinu je to znižanje mase prineslo določeno izboljšanje. Novi so tudi profili pri ekipi Alpine. Seveda tisto, kar pričakujemo malo da ne pri vseh ekipah. A ogromno je bilo govora o tovarniški ekipi Mercedes še pred začetkom same velike nagrade. Govorilo se je tudi o novem dnu. In marsikdo je bil zaveden o strani tega posnetka, kjer kaže dvojni V13, kako odhaja na tehnični pregled. Malce bolj natančni bomo opazili, da tu ne vidimo onega karakterističnega napenjavca med samim pokrovom pogonskega sklopa in robom dna. Gre za nov del ali ne? V resnici ne, kajti potrebno je bilo pogledati nekaj fotografij, najprej one iz samih prostih treningov, kjer se je ta napenjalec zopet pojavil. A vkolikor bi kdo izmed mnogih analistov pogledal tudi malce več posnetkov iz tehničnega pregleda, bi opazil, da na prednjem delu dna so pri Mercedesu sneli reklamni napis, torej dno, ki ga vidimo tu v Avstraliji,
je že bilo v uporabi. A pri Mercedesu je bilo zanimivo še nekaj. Namreč vidimo lahko, kako izgleda pomožni profil zadnjega stabilizatorja, ko ga izdelajo v tovarni in ne nekako priredijo v samih garažah. Marsikdo izmed vas se je vprašal, ali ni to skrajšanje profila proti pravilniku, in kolikor smo natančni in pogledamo robove, bomo videli, da tam širina je taka, kot ona predpisana. Gre za rešitev, ki zmanjša tlak na zgornjem delu profila, in to je povezano samo nastavitvijo oziroma višino zadnjega dela kolega. Na prostih treningih smo lahko opazili še nekaj zanimivega. Namreč na pneumatiki C5, oni najmehkejši, se je začelo pojavljati zrnjenje ali graining. Kolikor pogledamo to fotografijo, bomo takoj opazili karakteristični pojav na sami tekalni površini. In verjetno te pneumatike na sami dirki ne bomo videli, razen pri poizkusu borbe za najhitrejši krog v finalnih fazah. A zato bomo imeli še kar nekaj časa za razglabljanje v naslednjih prispevkih. A vrnimo se k tistemu, kar smo videli na prostih treningih, seveda v luči samih kvalifikacij. To je treba priznati, pri skuderiji Ferrari so bili najhitrejši. Najhitrejši so bili praktično vsako mešanico, ki so jo poizkusili. To še ni vse. Namreč sam sem opazil ob spremljanju prostega treninga, da je bil Ferrari F1 pomišljaj 75 izjemno stabilen, izjemno uravnotežen. Ne gre po mojem osebnem mnenju toliko za aerodinamično uravnoteženost, kot za tisto osnovno mehansko uravnoteženost. Tudi zaradi tega se lahko spomnimo prvega dela tega prispevka, kjer smo govorili o laserskih meritvah same višine bolida nad asfaltno površino. Pri Ferrariju izgleda, da so tu dobili tisto pravo pot, tisti pravi kompromis, in to na progi v Albert Parku se je pokazalo zaenkrat kot tista najboljša rešitev. Rad bi vas opozoril še na neko zanimivost. Pri Ferrariju so bili tako v prvem kot v drugem prostem treningu najhitrejši z rabljeno pneumatiko, za razliko od tistega, kar smo videli pri Red Bullu. Ferrari kot tak je seveda favorit za kvalifikacije, a Red Bull ni daleč in tu bo potrebno vzeti malce drugačni pristop, kot smo ga videli v Saudski Arabiji. Kolikor se bosta Sainz in Leclerc začela bojevati med seboj, ju bo lahko presenetil ali Verstappen ali seveda Perez. Pri ostalih je treba poudariti, da Alpine je naredil korak naprej, vsaj to smo videli na obeh prostih treningih. Seveda, približno pol sekunde zaostanka ni tisto, kar bi si oni želeli, ampak približali so se skupini onih najboljših zasledovalcev. Tudi McLaren je na prostem treningu pokazal boljšo formo, ampak rad bi počakal na same kvalifikacije. Kar se tiče Mercedesa, so v bistvu tam, kjer smo jih pustili, in če smo iskreni, pripeljali niso še nič novega in nič konkretnega. Tu bi rad poudaril nekaj. Pri Mercedesu sem opazil, da njihovi najhitrejši poizkusi so v bistvu plod samo enega izhoda iz garaž, torej enega samega poizkusa. Izgleda, da pri nemško-britanski ekipi se niso toliko trudili pri simulaciji samih kvalifikacij, kot so na primer poizkušali drugačne rešitve, primerne bolj za dirko. Vsaj tako lahko sklepam iz podatkov, ki so mi osebno na voljo. Pri ostalih je treba poudariti, da ne vidimo bistvenih sprememb. Zanimivo je nekaj drugega. Opazil sem kar nekaj menjav pri pogonskih sklopih, tudi pri tistih z oznako Mercedes. In pri Mercedesu so najprej zamenjali pogonski sklop Lando Norrisu.
Nihče od nas ni pričakoval, da bo Lando Norris imel težave, kvečjemu Daniel Ricciardo. Ampak, če se spomnite predhodnega prispevka, ko smo govorili o zanesljivosti pogonskih sklopov, sem za Ricciarda govoril o tem, da je imel težave s polosovino, z menjalnikom. Prav tega so mu omenjali. V drugi strani smo zopet videli težave Sebastiana Vettla na njegovem Aston Martinu. Ni sicer še jasno, ali je šlo za pogonski sklop ali menjalnik. Uradna verzija same ekipe govori, da je imel težave na prenosu drive. Videli smo dim izpod pokrova pogonskega sklopa njegovega Aston Martina, ampak ni jasno od kje. Lahko je bil NGUK, lahko je bil spoj tega elementa s samim menjalnikom, ni znano. Meni osebno ni izgledalo, kot da bi bila težava tam v motorju z notranjim izgorevanjem, ampak kdo sem jaz, da bom lahko doma videl to na televizijskem ekranu. Zato so inženirji, zato so mehaniki, ki so seveda v Avstraliji in imajo dostop do samega bolida. Torej, videli smo lahko še nekaj, kar je pa bolj zaskrbljujoče in na kar moramo biti pozorni. Fernando Alonso in Yuki Tsunoda sta vgradila tretji set pogonskega sklopa. In govorimo o motorju z notranjim izgorevanjem, turbokompresorju NGUK. Na tretji dirki. In seveda, kar se tiče teh elementov, je sedaj bonus izpolnjen. In naj vas nekako opomnim, da letos bo sezona dolga najmanj 22 dirk, če ne bo kakih sprememb. In to pomeni, da pri enem in pri drugem bomo verjetno v nadaljevanju skoraj zagotovo videli kazenska mesta. In to seveda ob vseh dejstvih, da razvoj pogonskih sklopov je sedaj zamrznjen. Ta zamrznitev zagotovo pri nekaterih dobaviteljih ni prinesla zaenkrat še zanesljivosti. A videli bomo v nadaljevanju seveda, kaj to pomeni. Za prispevek pred kvalifikacijami bo pa to vse. Hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje.